Spoštovani, mene zelo veseli, da vam lahko po več kot mesecu dni dela predam teh 43 strani Excelovih tabel, kjer je natančno narejena analiza informacijskih tveganj vašega podjetja. Tako nekako smo že davnega leta 2006 oziroma sem takrat predstavil naše izvrstne delo. Takrat nismo govorili o covidu, pa nismo govorili o Superligi, stroje niso bili glavna tema, no, mi smo bili pa pri podjetju BioObserve iz Kelna, iz Nemčije, ki je potrebovalo analizo tveganja za potrebe ISO 27001. Takrat smo imeli že kar nekaj let svetovanja za sabo, prepričani, da zadeve obvladamo in smo bili ekstremno veseli tega projekta. Ampak vse pa ni bilo tako super. Predvsem, kar je sledilo temu delu, s katerim sem začel, ni bilo tako super. Ko sem namreč predstavil to naše remek delo, ga je direktor prijel roke, prelistal, pogledal in mi rekel, da si skvač. Seveda, ves prestrašen, sem vprašal, kaj narobe, kako lahko pomagamo. Pa je rekel, ne, verjetno je dobro za te potrebe za ISO 27001, ampak zame pa zadeva je popolnoma neuporabna. Sem rekel, okej, smo res to se potrudili, vseeno zapisam, katera imate ključna tveganja in tako dalje. Je rekel, ne, super, ampak tega jaz ne potrebujem. Meni povejte, katera so moja ključna tveganja, koliko bo mene to stalo, da jaz vem nekaj okoli tega narediti. No, to, kdo še ne pozna naše zgodbe, naj povem, da je pravzaprav bila ena velika iskrica v naših mislih, v naših glavah, s katero smo mi pravzaprav spremenili miselnost, kako je potrebno upravljati tveganje v organizaciji. In v vseh teh letih, skoraj 20 že, ko smo pravzaprav intenzivno delamo na tem področju upravljanja tveganj, verjetno edini v Sloveniji, smo kar precej se naučili. Pogledali smo, kako poteka delo v organizacijah, poslušali, opazovali smo procese, postopke, politike, veliko krat se spraševali, zakaj. Gledali smo, kako se še vedno uporabljajo tabele, kako se nekaj morda naredi v nekem orodju, pa se ga da pa v drugega, pa se prenese v Excele, Worde, pa se spet tam nadaljuje in tako dalje. In zanimalo nas je seveda, kam romajo vsi ti podatki. Informacije ljudi, kdo jih vnaša, zakaj jih vnaša, kako se obdelujejo, kdo to bere, zakaj to bere, kdo se potem s tem ukvarja in kdo je, ne vem, kakšen je dejansko proces upravljanja tveganj v organizaciji. Zanimalo nas je, koliko to stane, koliko stanejo neki ukrepi, koliko stanejo realizirana tveganja, kje je to vidno v finančnih izkazih. Kako je to vidno, kdo to upošteva, bere. Predvsem pa se moramo vsi vprašati, ali se vsi te podatki upoštevajo pri odločitvah. Mene, kogarkoli izmed vas, na katerem nivoju ni važno, kakšne so vaše odločitve, katero delovno mesto upravljate, ampak sprejeti morate neke odločitve. Ali imate prave podatke za te odločitve? Pa ne samo to, zanimalo nas je seveda tudi, kako bomo delali v prihodnosti, kam gre svet, kaj nam prinaša ta digitalizacija, informatizacija, katere zakone, regulatorne spremembe lahko pričakujemo, nove tehnologije, blockchain, umetna inteligenca, big data, samovozeča vozila, električna, ne vem kako. Ogromno nekih sprememb prihaja, so že tukaj. Kako smo pripravljeni na nove vale raznih, bom rekel, virusov ali pa česa podobnega, oziroma še bolj, kako smo pripravljeni na ekonomsko krizo, kako smo na ta jutrišnji svet pripravljeni. Zdaj, lahko, da bomo jutri naslednji Kodak, Nokia, ali bomo ta tveganja v bistvu prepoznali, ustrezno reagirali in seveda zmagali. Mi smo vsa ta znanja, vse to, kar smo imeli, smo želeli povezati vse pore, v nek celoten cikl upravljanja tveganj. Delamo na povezavah, delamo na znanju.
eno precej pomembno ugotovitev smo najdeli, ki je absolutno ključna za dobre rezultate. Sprav, če želite informatizirati in izboljšati samo izkušnjo upravljanja tveganj, mora organizacija imeti vzpostavljen kar najboljši proces upravljanja tveganj. Ampak to ni projekt, to je proces. In ko bodo ta podjetja te najboljše informacije, ki jih imajo, lahko spremenile v dobre odločitve, bojo tudi neuspehe podjetja lahko spremenile uspehe. Ampak to je potrebno, te informacije treba imeti stalno na voljo, aktivno, instantno. In mi delamo na tem, res delamo na uporabnih rezultatih in na dobrih odločitvah. Se pravi, na informacijah, ki jih išče vodstvo in vsi vodje posameznih poslovnih procesov ali pa kjerkoli, če želite. In če želiš združiti različne vrste tveganj, finančna, operativna, strateška, je ponovadi samo en skupni imenovalec, denar. Zdaj, katere probleme rešujemo še zraven in predvsem zakaj boste pa želeli, da smo z vami tudi jutri, vam bosta pa pravzaprav predstavila moja kolega Jure Habe in Bože Recko. Tako da, Jure, jaz bi s tem besedo predal kar tebi. Še enkrat lepo zdrav v mojem imenu, torej z vami sem Jure Habe. Po tem navdihujočem uvodu torej je moja naloga, da odgovorim na naslovno vprašanje, torej kako dejansko z upravljanjem tveganj lahko pomagamo ali pa si lahko v organizacijah pomagamo pri sprejemanju boljših poslovnih odločitev. Zdaj, glede na to, da se za večino še ne poznamo, mi dovolite, da se samo v nekaj alinejah predstavim. In sicer z vodenjem se ukvarjam praktično že 30 let in sicer največje podjetje, kjer sem bil zaposlen kot del vodstvene ekipe, je imelo 1500 zaposlenih. Večji del te svoje kariere sem se ukvarjal tudi z svetovanjem in uvajanjem rešitev na področju varnosti, ki je pomemben del upravljanja tveganj, ni pa seveda vse, ne. Približno 17 let sem se ukvarjal tudi z uvajanjem in vzdrževanjem sistemov vodenja kakovosti v skladu z standardom ISO 9001 in delno tudi z standardom ISO 27000. Ekipi, torej SBR, na področju upravljanja tveganj pa sem se pridružil pred približno 3 leti. Omenil bi samo še to, da je moj ključen cilj oziroma moja ključna vrednota na tem področju praktična uporabnost upravljanja tveganj. In to bo nekako tudi poanta oziroma, če rečem, rdeča nit ali pa tudi v končni fazi ključno sporočilo mojega dela današnje predstavitve. Torej, imamo precej zanimivih informacij, za vas pa razmeroma malo časa, tako da jaz upam, torej, da boste kljub temu uspeli pač spremljati, ker nekatere stvari bom mogel mogoče majčkeno pospešiti, zato da ostanemo znotraj časovnega okvira. Zdaj, kako bo sploh vsebinsko potekala ta naša današnja predstavitev oziroma naše druženje? Torej, na kratko bomo pokomentirali zahteve in potrebe po upravljanju tveganj, potem nekaj več časa bomo posvetili temi korporativnega upravljanja tveganj, na kratko, kako vam lahko pomagamo, in pa nato bo moj kolega Božo Recko, tehnični direktor v našem podjetju, torej predstavil še nekatere ključne informacije, kako pa v bistvu na tem področju lahko digitaliziramo obvladovanje procesov in podatkov. In pa na koncu bo jasno tudi še možnost za vaše vprašanja, ki nam jih lahko pošljete tudi preko četa, če želite v pisni obliki, drugače pa bomo pač odprli komunikacijo in bomo lahko to zadevo odgovorili tudi v živo. Torej, prvo, bom rekel, retorično vprašanje je, zakaj bi se ali pa zakaj se v podjetjih in organizacijah, torej jaz te besedne zveze ne bom ves čas uporabljal, ampak želel bi izpostaviti, da ko govorimo ali v podjetju ali v organizaciji, imamo v misli tako gospodarske kot tudi negospodarske dejavnosti. Torej, zakaj se sploh ukvarjamo ali pa zakaj bi se ukvarjali z upravljanjem tveganj? Zdaj, če pogledamo praktičen vidik v našem poslovnem okolju, se 90% podjetij in organizacij z upravljanjem tveganj dejansko ukvarja zaradi nekih zahtev.
In sicer te zahteve lahko poklasificiramo ali pa razdelimo v 3 ključne dejavnike. Ali so to zahteve zakonodaje, torej Zakon o gospodarskih družbah, Zakon o finančnem poslovanju, lahko so to neki standardi, ker vemo, da danes praktično vsi standardi vključujejo tudi zahteve po upravljanju tveganja, ali pa je to enostavno tudi zahteva nadzornih organov, nadzornih svetov, skupščin in tako naprej. Torej, kaj je skupni imenovalec tega dela, torej upravljanja tveganj v večini, v 90% podjetij in organizacij, da se to izvaja zaradi nekega zunanjega vzroka, zaradi neke zahteve in ne zato, ker bi se mi z ukvarjanjem tveganj ukvarjali, ker bi od tega pričakovali neko korist. Po drugi strani pa je ukvarjanje tveganj, s katerim lahko prispevamo k poslovni uspešnosti, dejansko namenjeno samo enemu cilju. In sicer upravljanje tveganj je namenjeno učinkovitemu vodenju oziroma učinkovitosti pri sprejemanju poslovnih odločitev na vseh nivojih organizacije. Torej, od najvišjega vodstva, če govorimo o direktorju ali uprave podjetja, do nižjih nivojev odločanja na nivoju posameznih procesov. Zdaj, popolnoma v vsakem podjetju, popolnoma v vsaki organizaciji se že danes ukvarjamo z upravljanjem tveganj. Čeprav se morda tega niti ne zavedamo, oziroma to niti tako ne imenujemo. Zato, ker ko sprejemamo kakršnokoli poslovno odločitev, vedno tehtamo tudi, kaj gre lahko narobe. In to tehtanje, kaj gre lahko narobe, je v bistvu obvladovanje tveganj, upravljanje ali obvladovanje. Torej, da vemo, da govorimo o isti stvari, zato ker v nekaterih okoljih se namesto upravljanja pač uporablja tudi izraz obvladovanje. Zdaj, metrika, torej vatelj, če želite, merljivost, kako mi lahko na nek način klasificiramo, kako celovito se ukvarjamo z tveganji v neki organizaciji, torej zato obstaja metrika, ki se imenuje stopnja zrelosti upravljanja tveganj. Torej, to je pač splošno znana, svetovno znana metrika, v literaturi jo boste našli kot risk maturity izraz. Zdaj, jasno, kot je na tem področju marsikaj relativno, tudi pri tej stopnji zrelosti najdemo različne definicije. Pač jaz sem uporabil tisto, oziroma mi smo uporabili tisto, ki je nekako najbolj primerna za naše poslovno okolje. Pa si poglejmo v bistvu na kratko, torej kakšne so te stopnje zrelosti pri upravljanju tveganj. In sicer prva, torej ta stopnja, ki sem jo omenil, s katero se praktično vsi dnevno oziroma pri sprejemanju odločitev ukvarjamo, je tako imenovano naključno upravljanje tveganj, torej ko enostavno pač presojamo, kakšne so lahko negativne posledice naših poslovnih odločitev. Potem naslednji korak je začetno upravljanje tveganj in to v primeru, o tem govorimo, kadar se z njimi ukvarjamo samo po posameznih področjih ali pa po posameznih procesih. Recimo ISO standard zahteva tudi, ne vem, ISO 9001 ali 27000 ali pa HASA, karkoli, zahteva upravljanje tveganj in bom rekel, mi v okviru tega imamo nek mali delček in temu pravimo torej začetno upravljanje tveganj. Potem osnovno upravljanje tveganj imenujemo oziroma je opredeljeno, kadar v organizaciji imamo vzpostavljen register tveganj, kadar imamo tudi pač neke osnovne metrike in kadar recimo torej imamo na ta tveganja povezane tudi že neke recimo temu preventivne ali korektivne ukrepe. No, sistematično upravljanje tveganj se imenuje takrat, ali pa ta terminologija opredeljuje takrat, kadar se pač sistematično v organizaciji ukvarjamo z upravljanjem tveganj, kadar imamo za to tudi ustrezna orodja, ne vem, lahko je to informacijski sistem za upravljanje tveganj, lahko je to pač neka simulacija Monte Carlo, in kadar, bom rekel, na tem pač sistematično dela tudi nek organ, recimo to je ponavadi svet ali svet za tveganje, odbor za tveganja ali kaj podobnega. Ampak tukaj še vedno obstaja ena višja stopnja, še vedno obstaja nek razkorak do uporabnosti tveganj za sprejemanje poslovnih odločitev. In sicer v takšnem primeru pa govorimo o tako imenovanem vodstvenem upravljanju tveganj, kadar je dejansko upravljanje tveganj del vsakodnevnega odločanja na vseh nivojih v organizaciji in kadar nam upravljanje tveganj omogoča tudi zgodnje opozarjanje in ukrepanje, s katerim preprečimo uresničitev nekih tveganj oziroma po domače, s katerim preprečimo nastanek nekih negativnih posledic naših odločitev in jasno temu pripadajočo škodo.
Zdaj, v nadaljevanju si bomo na kratko pogledali, se bomo spomnili, torej kaj pomeni osnovno upravljanje tveganj, ki je v našem poslovnem okolju tudi najbolj razširjeno, torej 90% lahko spet rečemo organizacij, ki se s tem ukvarja, je na nekako osnovnem nivoju upravljanja tveganj, ali pa mogoče sem malo preveč strog, recimo 70%, in potem si bomo pogledali še ta vodstveni nivo, torej ki je pa dejansko odgovor na naše naslovno vprašanje. Torej, od tu naprej gremo na naslednje poglavje, ki je korporativno upravljanje tveganj in se najprej spomnimo, kako poteka standardni proces upravljanja tveganj v večini organizacij. To se pravi, kot vemo, to poteka v 4 fazah. V fazi identifikacije, ocenjevanja in klasifikacije, ukrepov za obvladovanje tveganj in pa spremljanja. To je pač standardni proces, ki ga večina organizacij uporablja, ki se s tem kakorkoli oziroma kolikor toliko sistematično ukvarja. No, zdaj, če samo na kratko pokomentiram posamezne faze. Torej, v fazi identifikacije cilj, da določimo in pregledamo pač potencialna tveganja, ki nas lahko upočasnijo ali pa celo onemogočajo doseganje naših pač poslovnih ciljev. Zdaj, celovit pristop vključuje vsa področja, od strateških, finančnih in operativnih oziroma ponekod jih imenujejo tudi poslovnih tveganj. In standardna oblika pregleda tveganj je tako imenovan register tveganj. Zakaj bom rekel, se teh osnovnih pojmov sploh dotikamo? Zato, ker že na tem čisto osnovnem nivoju, že pri tem prvem koraku upravljanja tveganj, naletimo na možnosti oziroma na možne izboljšave ali če z drugega konca pogledamo na slabosti. Ker pogosto v tej identifikaciji naletimo na dejavnike, ki dejansko sploh niso tveganja. In zdaj, če je pač osnova slaba, potem tudi nadgradnja torej ne more biti optimalno učinkovita. No, potem naslednja faza torej je ocenjevanje in klasifikacija tveganj, in kot je tudi že Igor omenil, torej v praksi še vedno v ogromnem številu primerov srečujemo tako imenovano linearno metodo, torej 2x2 je enako 4, in na ta način klasificiramo 50 ali 60 tveganj. Torej, kot rečeno, če želimo, da nam upravljanje tveganj pomaga pri sprejemanju poslovnih odločitev, morajo biti ta tveganja merljiva, torej oziroma kvantificirano, za kar uporabljamo 2 osnovna kriterija. In sicer eno je ta, jaz si pravim tudi finančna komponenta, oziroma finančne posledice, oziroma običajno je to višina nastale škode, in pa oceno verjetnosti oziroma pogostosti do uresničitve tveganj dejansko pride. In na podlagi takšne kvantifikacije lahko potem razvrstimo oziroma klasificiramo tveganja po pomembnosti, kajti če imamo dejansko recimo identificiranih 50, 60 ali 30 tveganj, vsa zanesljivo niso enako pomembna. In med njimi moramo pač znati razbrati tista, ki so najpomembnejša in s katerimi se dejansko moramo ukvarjati. Potem imamo še dodatne kriterije pri ocenjevanju tveganj, ko jih pač delimo na diskretna tveganja oziroma zvezna tveganja. Omenili smo že pogostost, izgubo pri najslabšem scenariju in recimo en zanimiv dejavnik je potem tudi še persistentnost, kot v bistvu trajanje, časovno trajanje, koliko časa po uresničitvi tveganj lahko še občutimo negativne posledice. Vse to so pač dejavniki, ki vplivajo na kakovost, torej kvantifikacije in v končni fazi tudi klasifikacije tveganj. Zdaj, ker se pri tveganjih predvsej ukvarjamo oziroma z pripravljanjem tveganj, predvsej ukvarjamo z podatki, ljudje pa smo vizualna bitja, je veliko lažje, če si te stvari lahko dejansko vizualiziramo. In en tak primer, recimo ocenjevanja in klasifikacije tveganj je tako imenovan profil tveganj, ki nam prikazuje teh, bom rekel, top 10, največjih 10 tveganj po različnih področjih, in dejansko naj bi to bil pač tisti nabor tveganj, s katerim se je najbolj smiselno v praksi ukvarjati. No, na razpolago imamo še druga orodja, ki nam pri tem pomagajo, recimo znane so razne metrike, od 3x3
oziroma 2x2 do tudi 3x3, kjer nam spet pomagajo na nek način klasificirati ta tveganja, torej da lažje med njimi ločimo tista, ki moramo posvetiti največ pozornosti in se z njimi nekako, bom rekel, najbolj sistematično v nadaljevanju ukvarjati. No, potem vemo, da prehajamo na področje ukrepov za zmanjševanje tveganj, torej tukaj lahko uporabljamo različne strategije, vemo, da nekak železni repertoar teh ukrepov je 5, bom rekel, teh standardnih 5 možnosti. Jaz bi se bolj, bom rekel, osredotočil oziroma z 2 stavki nekako posvetil samo torej prenosu tveganj na zavarovalnice. In sicer predvsem v srednjih in velikih podjetjih ogromno nekega denarja plačujemo tudi za razna takšna in drugačna odškodninska in tako naprej zavarovanja. In tudi na tem področju nam lahko pomaga ocenjevanje tveganj in na nek način odgovoriti na vprašanja, če za zavarovanja dejansko plačujemo preveč ali pa morda celo premalo, ker tudi to je možno, da so pač tveganja podcenjena in da torej dejansko nismo teh tveganj ustrezni v višini prenesli na zavarovalnice. Torej, to je bil nekako, bom rekel, ta, če rečem, standardni proces upravljanja tveganj, torej, ki ga poznamo v večini organizacij, kjer se kolikor toliko sistematično ukvarjamo s tem področjem. Vendar nas ta del v bistvu danes niti toliko ne zanima, čeprav bi se lahko še pogovarjali o možnostih za izboljšave in tako naprej. Torej, nas zanima odgovor na vprašanje, kako nam upravljanje tveganj dejansko lahko pomaga pri učinkovitosti vodenja in pa sprejemanju poslovnih odločitev. Zdaj, da odgovorimo na to vprašanje, se najprej spomnimo, kako izgleda pač struktura vodenja v nekih večjih družbah in organizacijah, torej, kjer poteka ta vodenje in nadzor, recimo temu na 4 nivojih. Torej, imamo nek nadzorni organ, ki je lahko nadzorni svet, skupščina ali kaj podobnega, potem imamo recimo neko nadrejeno družbo ali je pa to, bom rekel, matična poslovna enota, ki ima potem v nadaljevanju filijale, ampak ostanemo torej pri matični materinski družbi, recimo, ki je lahko tudi neka holdinška organizacija, potem, kot smo rekli, na naslednjem nivoju so to hčerinska podjetja in potem še, bom rekel, še na nižjem nivoju, znotraj posameznih podjetij pa imamo poslovne procese, pri čemer pač imamo temeljne poslovne procese, prodajne, nabavne, proizvodne, storitvene in finančne in podobno, in imamo pač še druge spremljajoče podporne procese, kot so sistemi kakovosti, kot je varnost in tako naprej. Če zdaj na to strukturo vodenja preslikamo, torej model upravljanja tveganj, lahko ugotovimo, da glede na strukturo ločimo dejansko 2 nivoja upravljanja tveganj. In sicer govorimo lahko o tem tako imenovanem korporativnem upravljanju tveganj, ki poteka na nivoju vodenja in ga imenujemo Enterprise Risk Management oziroma označujemo s kratico ERM, in pa lahko govorimo o upravljanju tveganj na procesnem nivoju. Torej, upravljanje tveganj, ki poteka na nivoju posameznega procesa, prodajnega, nabavnega, proizvodnega in se z njimi večinoma ali pa zelo pogosto ukvarjamo torej v okviru sistemov kakovosti. In zato smo pa pač uporabili izraz običajni, torej risk management, da nekako ločujemo ta korporativni in pa procesni nivo. In zdaj, če bom rekel to, kar je že Igor omenil, nekako, bom rekel, pogledamo današnje, pa pustimo, bom rekel, samo vozeče avtomobile, pa bom rekel, polete na Luno in tako naprej, če se omejimo samo na poslovno okolje, se bomo strinjali, da je tempo poslovnega okolja, sprememb informacij enostavno danes preveč kompleksen, preveč dinamičen, da bi sprejemanje odločitev lahko temeljilo samo na podlagi še tako dobrega znanja, izkušenj in občutkov. Danes torej za učinkovito vodenje, za učinkovito oziroma za sprejemanje učinkovitih odločitev potrebujemo ustrezne informacije. In zdaj, torej, te informacije, ki so potrebni za učinkovitost vodenja, so, bom rekel, za človeški način najbolj dojemljive in najlažje predstavljive v obliki kazalnikov.
Že desetletja poznamo tako imenovane torej ključne kazalnike uspešnosti, oziroma tako imenovane KPI-je, ki jih uporablja tudi velika večina torej, podjetij, kjer, bom rekel, imajo nekoliko kompleksnejše procese vodenja in sprejemanja poslovnih odločitev. Bistveno manj znani in bistveno manj uporabljeni v praksi pa so ključni kazalniki tveganj, oziroma tako imenovani key risk indicators, oziroma torej imenujemo jih KRI na kratko, ali pa če želite ljubkovalno, torej imamo KPI-je in imamo KRI-je. In zdaj, kakšna je razlika med njimi, torej med kazalniki uspešnosti in kazalniki tveganj? Torej, kazalniki uspešnosti vodilnim povedo, kako uspešno dosegajo pač operativne, strateške in še razne druge cilje, s katerimi se ukvarjajo. Medtem, ko je namen kazalnikov tveganj nekoliko drugačen, in sicer kazalniki tveganj, lahko rečemo, so v bistvu druga plat kovanca, povejo nam, kako, torej govorijo, sporočajo nam o izpostavljenosti tveganj na določenem področju ali pri doseganju določenih ciljev in morda še bolj pomembno, predstavljajo nam sistem za zgodnje napovedi in opozorila, ki pač omogočajo, da zmanjšamo ali celo v celoti preprečimo uresničitve tveganj z vsemi pač njihovimi možnimi, običajno torej negativnimi posledicami. Zdaj, naslednje vprašanje, torej se potem verjetno logično zastavlja, kako pa zagotovimo podatke za te torej kazalnike tveganj. Torej, podatki, ki vplivajo na poslovanje nekega podjetja ali organizacije, so notranji in zunanji. Pridobimo jih lahko na različne načine, med katerimi sta ključna modela dva. Torej, lahko jih avtomatično zajemamo iz raznih notranjih in zunanjih virov informacij, ker roko na srce, ogromno informacij, ki jih mi potrebujemo za upravljanje tveganj, se že nahaja znotraj podjetij in organizacij. Težava je v tem, da so te podatki razpršeni med različnimi službami, različnimi procesi in tako naprej. In cilj je, ne da mi generiramo nešteto nekih novih podatkov, ampak da mi obstoječe podatke torej agregiramo in z njih naredimo uporabne informacije, torej, ki nam recimo v tem primeru predstavljajo ključne kazalnike tveganj. Torej, kot rečeno, te podatki so lahko avtomatično zajeti iz notranjih ali pa zunanjih virov, za določene podatke pa so potrebni pač tudi periodični ročni vnosi. To sta nekako osnovna dva načina. In zdaj potem še naslednje vprašanje, ki bi se meni kot vodilnemu logično zastavili, pa je, kako pa potem pri vodenju lahko uvedemo te kazalnike tveganj, o katerih govorimo, da so sestavni del pomembnih informacij za sprejemanje poslovnih odločitev poleg KPI-jev. Torej, da pridemo do teh KRI-jev, pa mi dejansko potrebujemo proces upravljanja tveganj, o katerem smo govorili v uvodnem delu. Torej, zato sem ga v bistvu tudi omenil, zato sem na njega spomnil, ker tisti tako imenovani standardni proces upravljanja tveganj skozi identifikacijo, kvantifikacijo, klasifikacijo, ukrepe in tako naprej, to je v bistvu osnova, da mi potem lahko dejansko vzpostavimo kakovostne kazalnike tveganj. Pri čemer imamo spet dve možnosti. In sicer možnost je, da te kazalnike torej koncipiramo od vrha navzdol. Kaj to pomeni? To pomeni, da ima vodstvo, torej na svojem vodstvenem nivoju zastavljene pač določene poslovne, strateške, kakršnekoli cilje že imajo, naši vodilni, in potem na doseganje teh ciljev vežemo indikatorje tveganj. Druga možnost, ki je pa tudi v praksi bistveno bolj pogosta, pa je spremljanje oziroma vzpostavitev od spodaj navzgor. To pa pomeni, da mi indikatorje vežemo na posamezne poslovne procese in dejansko potem tudi na višjem, na vodstvenem nivoju spremljamo indikatorje, ki pač izhajajo iz posameznih poslovnih procesov.
Zdaj, ko govorimo o spremljanju tveganj, torej zdaj smo vzpostavili infrastrukturo, zato nastavili smo tudi zajemanje informacij, nastavili smo sistem indikatorjev in zdaj smo v fazi upravljanja oziroma uporabljanja vsega tega, pri čemer spremljamo več vrst podatkov. Torej, prva vrsta podatkov so zagotovo parametri tveganj in ukrepov, kar izhaja že iz tiste standardne metodologije upravljanja tveganj, o kateri smo govorili uvodoma. Potem spremljamo ključne kazalnike tveganj na način, kakršnega smo omenili, in pa še tretja skupina podatkov se tukaj zdaj pridruži, in sicer so to uresničena tveganja oziroma tako imenovani škodni dogodki oziroma incidenti, ki so pa dejansko realizirana tveganja. Torej, tista tveganja, ki smo jih mi opredelili kot verjetnost, so se dejansko v praksi uresničili in to so škodni dogodki oziroma incidenti. In za to področje imamo spet kompleten proces obvladovanja, ki ga pa imenujemo incident management, o čemer jasno ne bomo govorili, ni niti tema, niti bom rekel časa, samo toliko, da se zavedamo, da je tudi za upravljanje škodnih dogodkov torej svoj proces, ki je sicer manj kompleksen od upravljanja tveganj, ampak pač je svoj proces. In zdaj, da vse to funkcionira, potrebujemo določeno organizacijo. In zdaj za nadzor tveganj imamo različne možnosti. Jaz bi recimo omenil samo nekatere. Recimo, če imamo mi dobro, kakovostno nastavljene kazalnike tveganj, lahko kompletna zadeva deluje povsem avtomatizirano v ozadju in smo mi samo alarmirani, torej dobimo samo obvestilo, ko se kazalniki približujejo neki kritični oziroma bom rekel neki mejni vrednosti, ko moramo biti na nje pozorni in nekaj ukrepati. Lahko imajo recimo odločevalci neposreden dostop do kazalnikov tveganj in samostojno sprejemajo odločitve na podlagi kazalnikov. Kaj bi to v praksi pomenilo? Recimo, če smo na prodajnem področju, imamo pač nekega vodja ali pa recimo direktorja prodaje, in direktor prodaje lahko sam samostojno spremlja te kazalnike in se na podlagi kazalnikov samostojno odloča. Torej, to je na nivoju posameznih procesov. Potem naslednji nivo pri organizaciji spremljanja so lahko redna obdobna poročila. Recimo, ta obdobna poročila pripravljajo ali skrbniki tveganj, torej risk menedžerji, lahko to nastaja v službi kakovosti, lahko to nastaja v službi kontrolinga, odvisno, kje imamo mi to zadevo organizacijsko umeščeno, vendar gre tukaj še vedno na nivoju obdelave podatkov in poročanja, na podlagi katerega mora vodstvo potem pač sprejemati neke odločitve. Se opravičujem, očitno že preveč govorim. In potem imamo še četrto možnost, četrta možnost, recimo, ki je tudi precej pogosta v našem poslovnem okolju, kjer se sistematično s tem področjem ukvarjamo, pa je redna obdobna obravnava podatkov na nekem svetu za tveganja, odboru za tveganja ali kaj podobno. To se pravi, to so nekatere organizacijske možnosti, kako lahko mi spremljamo oziroma kako lahko organiziramo spremljanje tveganj v okviru upravljanja tveganj. In zdaj še bom rekel glede same organizacije, torej da pa ta organizacija upravljanja tveganj dejansko v praksi deluje, pa moramo imeti neke odgovorne nosilce. In sicer zelo pomemben nosilec pri tem je vodstvo. Torej, če vodstvo ni zainteresirano za sistematično upravljanje tveganj in za uporabo teh informacij pri sprejemanju poslovnih odločitev, potem lahko kar pozabimo, torej, da bomo v organizaciji dosegli tako imenovan vodstveni nivo pri stopnji zrelosti upravljanja tveganj. Torej, naslednji pomemben nosilec je skrbnik procesa. Torej, ali je to običajno, torej je to nek upravitelj tveganj oziroma tako imenovan risk manager, v glavnem nekdo, ki je zadolžen, ki je odgovoren, ki skrbi, da ta kompleten proces, kakršnega koli si že vzpostavimo, tudi v praksi dejansko deluje. Potem so tukaj skrbniki posameznih tveganj, ki jih spet lahko, bom rekel, imamo na nivoju korporativnega upravljanja tveganj ali na nivoju procesnega upravljanja tveganj.
Potem, kot rečeno, če bom rekel, imamo zadeve na ta način organizirane in potrebujemo ali pa vzpostavimo nek odbor ali svet za upravljanje tveganj, kjer se pač o tem razpravlja in se potem višjemu vodstvu predlaga neke ukrepe vezano na torej zmanjševanje, obvladovanje, upravljanje tveganj. In pa ne nazadnje, jasno so pri vsem tem pomembni tudi zaposleni. Vse skupaj se začne, tveganja nastajajo, se realizirajo, se obvladujejo in tako naprej pri vsakem zaposlenem v organizaciji. Zdaj, torej zaključujem, torej kako lahko izboljšamo učinkovitost upravljanja tveganj, če ste se mogoče na podlagi torej te vsebine vprašali. Zdaj, osnovni 3 koraki so sledeči. In sicer prvo se moramo odločiti, kaj bom rekel, kakšen je naš cilj na področju upravljanja tveganj oziroma kaj na tem področju sploh želimo doseči ali izboljšati. Potem drugi korak je ocena stanja, torej kje mi trenutno smo. Pri tem si lahko pomagamo tudi z stopnjo zrelosti, torej z metriko. Poznamo sicer še druge metrike, torej to je tako imenovana analiza vrzeli oziroma gap analiza, ki nam pove, kakšne so možne izboljšave na področju upravljanja tveganj v organizaciji. In potem jasno, tretji korak je pa uvedba samih izboljšav v prakso. Torej, zadnje vprašanje oziroma zadnje pol minute moje vsebine je pa torej odgovor na vprašanje, kako vam pa mi pri vsem tem lahko pomagamo, torej v našem podjetju, torej v SBR. Kot je že uvodoma omenil torej naš direktor, kot je omenil Igor, torej se s tem področjem ukvarjamo že kar precej dolgo časa. Torej mi temu rečemo, torej celovito upravljanje tveganj najmanj 15 let izkušenj, plus torej še toliko, kolikor smo slišali. Zdaj, pokrivamo kompleten proces upravljanja tveganj, torej tako pregledamo stanje, kot svetujemo pri optimizaciji, in po eni strani same metodologije upravljanja tveganj, kot tudi posameznih procesov in postopkov za tako imenovano korporativno upravljanje tveganj, ali bom rekel upravljanje tveganj procesno, pač odvisno, zdaj tudi lahko rečemo v končni fazi od interesov in stopnje zrelosti posamezne organizacije. In pa, ker je sestavni del vsega tega, tudi bom rekel širjenje obzorij in izobraževanje, se jasno ukvarjamo tudi s tem področjem na vseh nivojih organizacije, torej od najvišjega vodstva do skrbnikov tveganj, do v končni fazi tudi varnostne kulture ali pa kulture upravljanja tveganj, obvladovanja tveganj med zaposlenimi. Tako da to bi bilo z moje strani vse. Torej, zdaj bi pa predal besedo še mojemu kolegu Božu Recku, ki je torej tehnični direktor v našem podjetju. Predvsem bom rekel iz enega vidika. Torej, kot smo zdaj slišali, videli in tako naprej, je, bom rekel, obvladovanje tveganj, upravljanje tveganj v veliki meri povezano z podatki, in kakovostno lahko te stvari zelo težko ali pa skoraj nemogoče, bom rekel, obvladujemo v nekem, če rečem zdaj po domače, v nekem Excelu. In torej, zato vam bo Božo v nadaljevanju predstavil, kako pa mi ta proces lahko digitaliziramo, torej z enim sodobnim orodjem za upravljanje tveganj, ki se imenuje Silver Bullet Risk. Lep pozdrav vsem še v mojem imenu, jaz upam, da se slišimo. Se slišimo, Božo. Ja, super. Hvala za besedo, Jure. Bom nadaljeval od tam, kjer si ti končal. Skratka, jaz bom predstavil tole našo platformo za upravljanje tveganj. Predstavitev bo seveda taka, rekel, bolj oddaleč, ker nimamo precej časa, ampak bom prevzel te koncepte, kako jih mi tudi rešujemo, te koncepte, ki jih je pač Jure zdaj predstavil. Samo moment. Ok, zdaj, če gremo skozi to prvi korak, o katerem je Jure govoril, smo govorili najprej o neki identifikaciji tveganj, o koraku identifikacije tveganj, kjer je naš cilj, da pač sestavimo nek seznam tveganj, nek register tveganj z nekimi osnovnimi podatki. To mi omogočamo na več načinov. V naši platformi lahko greste recimo po principu, kjer greste od zgoraj navzdol.
To pomeni tveganja iščete ali skozi neko znanje, skozi neke prejšnje izkušnje ali pa skozi nek brainstorming in pač tveganje ocenjujete in tveganja v register dodajate s temi osnovnimi podatki. Greste tudi na drug način, ki mu pravimo recimo od spodaj navzgor, ki je recimo bolj znan tistim, ki ga velikokrat se uporablja v upravljanju tveganj v okviru ISO standardov, recimo ISO 27000, ker tveganja iščete na ta način, da pogledate recimo svoj proces. V tem procesu poiščete tista sredstva, ki so potrebna za to, da proces pač ustvarja dodano vrednost, in tem sredstvom poiščete neke grožnje in potem ocenjujete, kakšna je verjetnost, da se pač te izbrane grožnje uresničijo, kakšna škoda bi se zgodila v tem procesu, če pač to sredstvo, na katerega ste se fokusirali, ne deluje, tako kot je pričakovano. In iz tega principa, se pravi od spodaj navzgor ali pa bottom up, prihajate do tveganj. Skratka, to sta dva različna pristopa. Oba dva bosta vodila v to, da boste v registru tveganj dobili nek seznam tveganj, ki bodo enakovredna med seboj, ne glede na to, kakšen pristop ste zavzeli, in jih boste pač na teh tveganjih, na tem registru gradili naprej. Zdaj v platformi na oba dva načina stremimo tudi k temu, da so recimo prvi koraki, če še nimate tveganj, če se niste toliko ukvarjali pred tem, ali pa ste se ukvarjali na tistem res osnovnem nivoju, da se ta register relativno hitro zgradi z malo podatki in da lahko ta register pač nadgrajujete v vašem krogu izboljševanja. Zdaj, dokler imate vi v registru malo podatkov o tveganjih, je ta register tudi manj mogoče uporaben, ker ga boste pa izboljševali z ocenami, tudi mogoče bolj naprednim ocenjevanjem, takrat bo pač tudi boste dobili boljše rezultate. Zdaj, recimo, smo pri naslednjem koraku, ker ta tveganja, ki smo nekako identificirali, poskušamo tudi oceniti. Ocenjujemo vsaj dva parametra, in sicer sta to pogostost in škoda. Tako kot je Jure rekel, če škode ocenjujemo pač finančno vrednotno, dobimo kvantificirana tveganja, ki so merljiva in so tudi primerljiva med seboj. Skratka, ne glede na to, kakšen pristop smo zavzeli, da pridemo do tega, ki jih ocenjujemo, in tudi ne glede na to, z katerega področja tveganja so, jih vedno lahko med seboj tudi primerjamo, so med seboj enakovredna, ker so kvantificirana pač z nekim enotnim merilom. Pri ocenjevanju lahko greste tudi malo bolj v širino. Zdaj, osnova je, da ocenite neko pogostost ali pa verjetnost, kolikokrat v nekem obdobju bi se to tveganje lahko uresničilo, in neko škodo, neko tipično škodo, ki bi nastala v tem. Lahko greste tudi en korak naprej in ocenjujete tudi neko škodo v najslabšem primeru. To je pa takrat, recimo, če neka situacija, kjer se zdi več dejavnikov naenkrat, recimo neka sezona, kjer imate veliko povečano količino dela ali pa kaj takega. Skratka, takrat, ko je res tista najslabša situacija, takrat je lahko škoda tudi večja. Skratka, omogočamo to, da greste v širino. Zdaj, več se ne bom spuščal, tukaj se da zdaj še tudi bolj veliko več parametrov ocenjevati, če želite, niso obvezni. Je pa to, ker recimo vaš upravljanje tveganj, ki se razvija, ker vaša kultura upravljanja tveganj tudi raste in tako naprej. Tudi sami vidite potrebo po mogoče dodatnih podatkih. Tukaj se tudi vidi, da imate vedno, ko izvajate neko ocenjevanje, na voljo vašo zgodovino prejšnjih ocen, ki vam je lahko neka orientacija, in tudi recimo mogoče pri kakšni reviziji ali pa kje lahko pokažete, kaj ste delali v preteklosti.
Zdaj omenil sem še neke napredne možnosti ocenjevanja. Mogoče pokažem samo to, da za tveganje lahko ocenite tudi neko korelacijo z nekim globalnim faktorjem, kar bo omogočil tej platformi, da bo zračunala poleg tega, kakšne so vaše kvantificirane tveganja, tudi nek odnos, neko relacijo med njimi, oziroma kako lahko ena tveganja vplivajo na druga. Potem recimo trajne tveganja. Ponavadi vsi ocenjujemo tveganja na neko obdobje, recimo na 1 leto, to je ena taka standardna ocena, ampak tveganja lahko imajo vpliv tudi čez daljši čas. In tudi to znamo mi preračunati pač v tem končnem rezultatu, vpliv tega tveganja v nek čas, daljši čas, če vi ocenite pač trajne tega tveganja. Zraven je seveda tudi zgodovina teh ocen. Zdaj, rezultat teh vaših aktivnosti, ki sem zdaj pokazal v aplikaciji, je nek register tveganj. Je seznam tveganj, ki jih imate, in zdaj odvisno od tega, koliko ste podatkov noter dali, toliko je ta register boljši. Zdaj v tem primeru so prikazana tveganja razvrščena po velikosti, recimo, oziroma po njihovem prispevku v kompletno sliko ali pa profil tveganja v organizaciji. Tukaj že takoj vidimo, da je tukaj eno zelo veliko tveganje, ki prispeva 83% od tega in do manjših. To je zdaj, bi rekel, tisti prvi kriterij za odločevanje o tem, s čim se boste ukvarjali, s katerimi tveganji se boste ukvarjali in koliko so zares kritična ali pa pomembna v celi vaši organizaciji. Na naslednjem slajdu je zdaj ta ista slika prikazana, se pravi isti rezultat v grafični obliki, mi pravimo temu profil tveganj. In tukaj tudi zdaj vidite, to je vaše največje tveganje, ki je pač verjetno zelo kritično, kjer ga se morate fokusirati. Namen tega prikaza pa je, da vam pokaže praktično vaše ključna tveganja, recimo 10 vaših največjih tveganj, tukaj jih sicer ni 10 v tem primeru, ampak pač zdaj, če imate tveganje, recimo, ne vem, več kot 10-50, bodo ostala manjša tveganja združena tukaj v enem kvadratu. Ta prikaz je zelo pregleden in tudi vam nekako vas usmerja res v tista vaša največja ključna tveganja. Seveda so tukaj še razni drugi povzetki vseh tveganj, z različnih vidikov, recimo kakšno je vaše preostalo tveganje, namreč vi tveganje imate, tudi če ste se z njimi že ukvarjali, jih obravnavate, ste uvedli ukrepe in tako, kar bomo še govorili v nadaljevanju, bo ponavadi vedno še ostali neke tveganja z vami, ker tveganje čist eliminirati je v večini primerov v praksi skoraj nemogoče, ampak se vi pač odločite, neka meja tveganja je, ki jo sprejemate, do tiste meje boste pa vsa tveganja, ki so višje od nje, pač poskušali znižati. Seveda si lahko postavite neke tolerance, dokler ste še pripravljeni tveganje sprejemati, temu pravimo apetit po tveganju, potem so tukaj določeni neki cilji, do katerega boste vi prišli, takrat, ko boste imeli ukrepe vse uvedene in tako naprej. Ok, se pravi, v naslednjem po tem koraku, ker imamo mi tveganja nekako identificirana, tveganja ocenjena in lahko si pogledamo, katera so tiste naša ključna največja tveganja, je logično, da bomo največje tveganja šli nekako poskušali zmanjševati z različnimi pristopi. Pristopi so lahko, ne vem, največ primerih je to, da vi nekaj ukrepate. Imate seveda tudi druge možnosti, ki se recimo redko poslužujete, ali da se izognete neki zelo tvegani aktivnosti, opustite nekaj in tako naprej. Tudi zelo, bi rekel, pogosto se uporablja pristop, kot je Jure omenil, prenos tveganj na nekoga drugega. Skratka, vi tveganje imate, ampak če bo prišlo do škode, bo to škodo pokril nekdo drug. Ponavadi je to zavarovalnica, ali pa recimo mogoče tudi so lahko neki zunanji partnerji, ki imate v pogodbah neke penale, če ne izvajajo svojih storitev na določenem nivoju. Skratka, tle v tem pogledu imate zdaj za neko tveganje, ki ga pač gledamo, seznam ukrepov, ki to tveganje zmanjšujejo. In tudi neke hitre podatke o tem,
kakšna je stopnja izvedbe, recimo kakšna je stopnja učinkovitosti, to so spet vaše ocene, ki jih date noter, in stroški in tako naprej. Zdaj, to je še en pogled vseh ukrepov. Skratka, tisto, kar smo prej gledali, je bil pogled ukrepov na enem tveganju, to je zdaj pregled vseh ukrepov, ki so v organizaciji, pomemben zaradi več stvari, predvsem zaradi tega, da se vidi, kakšen je potek, recimo, posameznih ukrepov, se kaj zamuja in tako naprej, kakšni so stroški, lahko te stroške seštevate. In to, recimo, je spet isti pogled, ker je prikazana tudi ena analitika, ker lahko vidimo, recimo, kakšna je učinkovitost ukrepov za teh naših 10 največjih tveganj. Tisti, ki so rdeči, so nekje na slabi učinkovitosti, tisti, ki so zeleni, so v boljši učinkovitosti, prikazano tudi število ukrepov za vsako posamezno tveganje. Na desni strani je tudi stopnja uvedbe teh ukrepov in spet so pač barve kažejo določene podatke. Recimo, tukaj imamo nekaj, kar je že poteklo, pa še vedno ni uvedeno. Se premaknemo na naslednji slajd. Zdaj so pa še pokažem to, kar je pomembno za spremljanje naših tveganj, to so pa ključni kazalniki tveganj, merljivi indikatorji ali pa neke metrike o naših tveganjih, in sicer imamo tukaj en pregled različnih kazalnikov, ki so že vneseni v aplikacijo, pa neke njihove osnovne povzetke, recimo vidimo, kako so se gibali ti kazalniki, bom pokazal tudi, kaj pomenijo ti grafi. Vidimo tudi neke trende, tam, kjer je rdeče, nekaj ni v redu, se pravi, stvari rastejo, kjer stvari padajo, to zeleno, tudi v odstotkih je to prikazano. Zdaj pa, če si pogledamo mogoče enega, tukaj vidite ključni kazalnik za neko tveganje, ki je navedeno tukaj, in vam že grafično pokaže, da se njegovo gibanje. In sicer tale modra črta je gibanje tega kazalnika, kot smo vnašali nekaj parametre za njega. Oranžna črta je nek prag alarmiranja, rdeča črta je nek kritični prag. Gre pa za to, da ker mi vnašamo neke vrednosti, dokler se vrednosti gibajo pod recimo nekega pragom alarmiranja, je načeloma zadeva v redu obvladljiva. Čim se vrednosti pomikajo nad ta prag, se sproži nek alarm, ki moramo nekaj ukrepati v zvezi s tem. Zdaj, če nismo ukrepali, bodo seveda lahko vrednosti šle še više in prišli do kritičnega praga, kjer pa je zelo velika verjetnost za to tveganje tudi uresniči. In pač naša naloga je, da nekje že v tem obdobju ali pa že ko se bližamo temu, če to tveganje pogledamo in pogledamo, kaj se dogaja, ali to tveganje sploh imamo v registru, ali je v registru pa ni dobro ocenjeno, ali mogoče ukrepi ne delujejo tako, kot je pričakovano in tako naprej. Skratka, ključni kazalniki tveganj nam nekako omogočajo to spremljavo tveganj in neko zgodno opozarjanje na to, da se nekaj s tem ne dogaja. Zdaj, kako določiti te ključne kazalnike tveganj, je odvisno pač od tveganja. Zdaj, če smo, ne vem, če imamo, bom povedal tipičen primer, recimo imamo neko tveganje poplave, ker smo nekje za neke reke in je bila že neka poplava, ali kaj se tega, smo ugotovili, da je to neko tveganje za nas, bi mogoče ključni kazalnik tveganja bil nek vodostaj reke. In vemo, da vodostaj normalen je, ne vem, 2 metra, pri 3 metrih pa pol recimo pride do tistega alarmantnega nivoja, pri 4 metrih pa pol je pa 100-odstotna poplava. In potem bi ta kazalnik tveganja tudi nastavil na ta način. Se pravi, vnašali bi periodično, recimo tedensko bi vnašali nek vodostaj, in kadar bi ta vodostaj se začel vsem bližati, oziroma moramo mi to tveganje pogledati in ugotoviti, ali je potrebno kaj ukrepati, ali imamo vse ukrepe v zvezi s tem delujoče in tako naprej. Zdaj, v tem primeru, ko sem ga zdaj omenil, se tudi pokaže recimo ena dobra možnost automatizacije tega kazalnika, in sicer recimo vodostaji so objavljeni
javno. Arso objavlja, dnevno jih objavlja za velikih merilnih točk na slovenskih rekah in lahko recimo mi omogočimo, da naša aplikacija te podatke pobira v nekih periodah, ki jih določite, recimo dnevno bi lahko aplikacija samo odpirala z Arsa te podatke in jih vnašala noter in na to risala te grafe in tudi, ker pride do recimo teh pragov alarmiranja, vas aplikacija po elektronski pošti o tem obvesti. Tako da tudi, če mogoče ne spremljate dnevno teh zadev v aplikaciji, boste dobili neko obvestilo, da je treba to zadevo pogledati in se z njo pa ukvarjati. Tako. In naslednji princip spremljanja tveganja, pa tudi so tveganja, ki so se uresničila. Tudi to imamo integrirano v aplikaciji. Mi temu pravimo incidenti, dobra terminologija se lahko razlikuje. Skratka, incidenti oziroma uresničena tveganja so ponavadi zelo dober vir informacij za ostale aspekte upravljanja tveganja. Namreč, ko se nekaj zgodi, en tak škodni dogodek ali pa incident, je ob tem, ko ga mi analiziramo, se verjetno najprej vprašamo, ali smo mi takšno tveganje sploh predvideli. Prav, smo imeli to tveganje, ali imamo to tveganje v registru. In če ga nimamo, je tukaj zdaj priložnost, da to vnesemo v register kot novo tveganje in ga ocenimo. Pri ocenjevanju seveda lahko uporabimo te podatke, ki so tukaj v samem incidentu. Namreč mogoče, da povem, ko mi omogočamo prijavo incidentov, se zbirajo različni podatki, ki so nekateri obvezni, nekateri niti ne. Ampak recimo en pomemben podatek je, če se je zgodila kakšna škoda. In ta škoda se poroča recimo tudi v tistem momentu, ko je incident poročan in mogoče je takrat ni znana ali pa se ta podatek ne da. Lahko se ta podatek spet doda v drugi fazi, recimo v fazi obravnave oziroma zaključevanja incidenta, takrat, ko smo zbrali precej teh podatkov. Skratka, ti podatki o škodah ali pa mogoče, če se incident ponavlja tudi v nekih številu ponovitev v nekem obdobju, nam dajo te vhodne podatke za tveganje, se pravi, da škodo, ki jo ocenjujemo pri tveganju, pogostost, ki jo ocenjujemo pri tveganju in tako naprej. Zdaj, če se je zgodil nek škodni dogodek, za katerega smo mi tveganje že predvideli v našem registru tveganja. Lahko s podatki iz tega škodnega dogodka gremo v naš register tveganja in ugotavljamo, ali smo recimo dobro ocenili tveganje, pravilno ocenjena potencialna škoda ali pa pogostost. Ali če smo to v redu ocenili, gremo korak naprej, ali smo sploh pripravili kakšne ukrepe za to tveganje. Ali so ti ukrepi delujejo tako, kot je pričakovano, mogoče ukrepi so notri, ampak niso učinkoviti in tako naprej. Skratka, ta del za upravljanje incidentov je zelo povezan tudi z ostalimi, z upravljanjem tveganj v celi aplikaciji. Tudi za incidente seveda lahko povzamemo neke ukrepe in nam pač omogočajo ali obvladovanje samega incidenta takrat, ko se je zgodil, ali pa so to neki preventivni ukrepi, katerih namen je ta, da preprečujejo neke ponovitev v prihodnosti. Skratka, in ti ukrepi se zdaj v tej aplikaciji združijo tudi s tistimi ukrepi, ki so povezani s tveganjem. Da imamo tudi informacije o tem, ali je ukrep bil dodan zaradi incidenta ali zaradi tveganja. Tle so pač še neke informacije o tem ukrepu, ki je v tem primeru povezan z incidentom, s tem incidentom tle. In je pa podobna zadeva, kot pri tveganju. To bi bilo z moje strani vse. To je bil dosti hiter pregled aplikacije oziroma teh osnovnih konceptov. Bi pa zdaj vrnil besedo Juretu. Se zahvaljujem za tole
poslušali. Ja, Božo, hvala lepa tudi za tvoj prispevek. Zdaj, glede na to, da smo 5 minut čez 9 začeli, in zdaj 5 minut čez 10 nam je uspel v tem 60-minutnem časovnem okviru, torej tudi predstaviti vso vsebino, ki smo imeli za danes predvideno. Tako da bi v bistvu zdaj dal besedo še vam udeležencem, in sicer, če je morda vezano na karkoli, o čemerkoli smo danes govorili, z vaše strani kakšno vprašanje, si bomo vzeli še toliko časa, da odgovorimo. Kar pogumno, torej, če se vam je morda kakšno, ker smo šli dokaj hitro čez vsebino, če smo bili kje prehitri, če so kje ostale, bom rekel, sive lise in bi jih bilo treba še bolj pojasniti, torej je zdaj priložnost, da to naredimo v živo, ali pa jasno se lahko tudi izven našega današnjega srečanja o teh stvareh pogovorimo. Kot rečeno, torej še enkrat bi vas povabil za morebitno vprašanje. Aha, torej imamo. In sicer, kako spremljati tveganja, dobili smo eno vprašanje, kako spremljati tveganja z nefinančnim učinkom, se je pojavilo eno vprašanje. Božo, glede na to, da si se ti s tem, bom rekel, predvsej v praksi srečal, bi mogoče ti odgovoril na to vprašanje? Ja, z veseljem, to je res, ne. Vedno stremimo k temu, da pač tveganja kvantiziramo, jih probamo finančno vrednotiti. V vseh primerih to ne gre, ne. To je pač tipično, recimo, ko se gre za ugled podjetja, to dostikrat težko finančno vrednotimo, ne. Zdaj mi pač v takem primeru svetujemo uporabo še neke dodatne lestvice za ocenjevanje, ne, ki je kvalitativna, ki ni kvantitativna. To imamo pri nas tudi v aplikaciji rešeno, ne. Jaz ne vem, če vidite zdaj še tole moj screen gor, in sicer mi lahko dodamo tudi neke dodatne lestvice za ocenjevanje, ki niso finančne, ne. Oziroma lahko dodamo tudi lestvice za ocenjevanje, ki so finančne in drugačne, ampak v bistvu v zvezi s tem vprašanjem lahko dodamo lestvice, ki so nefinančne, ne. In sicer jih pač opisno ocenjevanje, ne. S tem, da ko boste imeli register tveganj, boste tiste tveganja, ki niso kvantificirana oziroma finančno ocenjena, imeli zraven opisno oceno za to tveganje. V tem primeru boste morali tudi sami presoditi, ali je to višje, kako visoko je to tveganje, ne? Ker tle pri teh, bi rekel, kvalitativnih ocenah je precej te interpretacije ljudi, ne. Mi smo to pri eni stranki zelo zanimiv primer, ne, ker so bila največja tveganja prav ta kvalitativna tveganja, in sicer je šlo za pač eno univerzo, ne, in ogromno tveganja je bilo, če se njihovi študenti recimo ne morejo vpisovati oziroma profesorji podaljševati svojih habilitacij, ki so za obdobje 5 let, kar pomeni, da mogoče to so življenjske situacije za nekatere ljudi, ki vplivajo na njihovo življenje na več let. Jih je pa praktično nemogoče finančno oceniti, ne. Tako da ja, to vprašanje je zelo dobro in zelo na mesto, ne, in nekako smo to tudi omogočamo skozi te kvalitativne lestvice. Če smem se jaz, Igor, še vključiti na kratko. Dostikrat se pri tem vprašanju sem jaz prvo pomislil na pač pogled z druge strani. Namreč, ko govorimo o tveganjih, govorimo o dveh zadevah. To se pravi, gre za neko zadevo, kjer ne poznamo izida neke situacije, in ta izid ima lahko negativen vpliv na našo organizacijo. Zdaj, o tveganjih govorimo skoraj vedno takrat, kadar imajo ta negativen vpliv na organizacijo, seveda to pomeni neko škodo. Ker če ni prisotnost neke škode, da to za našo firmo ne predstavlja neke škode,
potem to v bistvu jaz z moje strani bi rekel, ne govorimo o pravem tveganju. Me res zanima, za kakšno zadevo gre, kakšno tveganje je to, ki dejansko ima nično škodo, pa je tveganje za organizacijo. Ena zadeva je to, kar je Božo pojasnil, je pravzaprav govorimo o tveganjih, ki jih ne moremo ali pa ne znamo finančno oceniti. To je ena zadeva. Druga zadeva je pa, da nima dejansko finančnega vpliva. Tle se je zelo že na vrhnem nivoju lahko vprašam, a je to dejansko potem tveganje. Tako da, evo, toliko na kratko še z moje strani. Imamo še eno vprašanje, ampak preden bi tole vprašanje zastavili, bi mogoče, no, če dovolite, če smo še na zvezi, torej ravno mogoče eno mini repliko na, bom rekel, to, kar je Igor zdaj povedal, oziroma mogoče informacijo, ne, v tem konkretnem primeru, torej univerze, ki je omenil Božo, smo vzpostavili eno, bom rekel, metriko, ki se imenuje socialni vpliv. In smo potem v bistvu merili oziroma ocenjevali socialni vpliv, bom rekel, tveganj. Kar se tiče pa teh pozitivnih pa negativnih učinkov, bi pa spomnil mogoče na primer, da v bistvu tveganja, torej pogosto govorimo, oziroma največkrat nastaja škoda, ampak tveganja, bom rekel, nam lahko nastanejo tudi v pozitivni smeri. In sicer, če se samo spomnimo, koliko je recimo v zadnjem letu so zrasla podjetja, ki se ukvarjajo s tem orodji za sodelovanje nadaljavo, ala Zoom in podobno. Torej, pri njih je ogromna rast povzročila, torej sicer sladke skrbi temu rečemo, ampak tudi, bom rekel, pozitivni kazalniki lahko povzročijo pač tveganja, ki so v končni fazi potem z negativnim učinkom. Torej, dobili smo še eno vprašanje, in sicer kako je z vnosom oziroma pregledom ocene obvladovanja, poročanjem o ukrepih in pa kazalnikih. No, tudi to zadevo torej imamo v aplikaciji rešeno, vendar pač danes tega slajda nismo uvrstili, tako da Božo lahko še pojasniš torej odgovor na to vprašanje, torej če ponovim, kako je z vnosom oziroma pregledom ocene obvladovanja oziroma s poročanjem o ukrepih in kazalnikih. Če sem prav razumel, gre za to, da na kakšen način se je vnos ocen. Pregled ocene obvladovanja in potem imamo v nadaljevanju poročanje o ukrepih, kazalnikih. Aha, no to je mogoče bolj, bi rekel, področje teh poročil. Tako je, ja. Zdaj v aplikaciji tega zdaj trenutno ne morem pokazati, ker poročila so narejena tako, da imamo sicer ta generična poročila o tem, o vseh tveganih ukrepih, ki se dajo recimo zgenerirati na ekranu ali pa v PDF z nekimi filtri in tako naprej. V bistvu imamo v aplikaciji tudi vgrajeno orodje za kreiranje, bi rekel, prilagojenih poročil. Namreč pri poročilih je tako, ali pa pri nekih izpisih, pri reportih, da vsaka organizacija ima neke svoje specifične zahteve, ki jih naprej ne moremo predvideti. Zaradi tega smo pač vgradili ta report generator, kjer si lahko pač vsaka organizacija sama zgenerira te reporte in tam bodo rekli, recimo, najprej seveda neka oblika od fontov do logotipov, do barv, do vsega, kar se uporablja v tej organizaciji, skratka iz nekega templata se to naredi. In potem bo tisti, ki bo generiral ta report, nek skrbnik, bo rekel, ok, v tem reportu pa želim naslednje. Želim povzetek recimo po naših organizacijskih enotah, skratka vse organizacijske enote in koliko je recimo tveganj bilo recimo identificiranih, kakšna je neka povprečna ocena teh tveganj, koliko je bilo ukrepov za vsako tveganje uvedenih, kakšno je stanje teh ukrepov. Skratka, ta ciljni report, to ciljno poročilo si potem organizacije same oblikujejo, glede na to, kakšne so želje. In zdaj, recimo, pač, če je bilo vprašanje, da v poročanju, ne vem, če sem prav razumel, tega zmanjševanja tveganj, potem se pač lahko tudi vključimo, recimo, kakšni od teh grafov tle zraven, kjer se pogleda, recimo, pač, kjer so tele podatki, mi smo, recimo,
imamo inherentno tveganje, ki je brez vseh ukrepov, če jih ne bi uvedli, bi bilo v tej višini. Zdaj, ker smo neke ukrepe uvedli, smo trenutno na tem stanju, ko bodo vsi ukrepi delujoči, bomo mi na tem stanju, vedno imamo pa še nekaj prostora za dihati tlele noter. To zdaj lahko iz pogleda likvidnosti, solventnosti. Potem recimo naslednji zelo zanimiv podatek za recimo, ne vem, vodstvo, so tele stroški tveganja. Recimo, nam bi tveganja v tem trenutku povzročila toliko škode, recimo, če ne bi nobenih ukrepov, skratka iz inherentnega pogleda bi nam povzročila to škodle. Zdaj, ker smo pač uvedli nekaj, ker smo zmanjšali to tveganje, imamo še zbiri tolikle, smo prehranili tolikle, če se to tveganje uresniči. Tukaj so še zraven stroški ukrepov, če smo jih dodali za vsako tveganje in tako naprej. Skratka, taka poročila se zgenerirajo, ampak vedno je pa vprašanje, kakšna je točno tista konkretna vsebina, ki jo uporabnik želi imeti. Tudi vsa poročila se dajo narediti po nekem posamezni entiteti, tako kot gledamo po posameznem tveganju, ali pa po nekih kategorijah. Mi lahko tveganja kategoriziramo, recimo tukaj imam en primer za malo ISO 27000 orientirano zadevo, ker imamo tveganja recimo za razpoložljivost, tveganja za celovitost, ki jih nimamo, recimo potem imamo še neko operativno tveganje, ki smo jih zraven dali in tako naprej. Upam, da sem s tem odgovoril. Zelo temeljito bi se verjetno vsi strinjali. Imamo mogoče še kakšno vprašanje, ker smo zdaj že kar, bom rekel, nekoliko čez naš predviden časovni okvir. Lahko v živo, ker vidim, da na chatu oziroma v pisni obliki, če rečem, ni prišlo nobeno vprašanje. Torej, če vprašanj ni več, potem bi se vam vsaj z moje strani zahvalil, da ste bili danes z nami. Bi pa predal vsem besedo še Igorju, ker je začel, se mi zdi, da se spodobi, da on naše današnje srečanje tudi zaključi. V mojem imenu pa hvala lepa. Ja, tudi z moje strani hvala lepa vsem, tudi vama, Jure pa Božo, za predstavitev in hvala vsem udeležencem, da ste si vzeli ta čas. Seveda smo na voljo za kakršnakoli vprašanja ali pa, bom rekel, pogovor v živo ali pa preko online, kakorkoli. Smo na voljo, tako da bomo z veseljem vas poslušali, bom rekel, z vami se pogovarjali o morebitnih težavah, ki jih imate, o finančnih in nefinančnih tveganjih in vseh ostalih zadevah. Tako da, če imate kaj takega, bomo z veseljem se odzvali na to. Se pa vsem lepo zahvaljujem in bom rekel, do snidenja naslednjič. Tako da, srečno.